Na včerajšnji novinarski konferenci je namestnica predstojnika Centra za nalezljive bolezni na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje Nuška Čakš-Jager opisala trenutno epidemiološko sliko. Kot je pojasnila, se trenutno izboljšuje slika med oskrbovanci domov za starejše, a se na drugi strani viša delež okuženih z virusom med drugim prebivalstvom, predvsem med mlajšimi starimi od 25 do 34 let. Najprej na hitro pregled situacije po svetu in v Evropi. V svetu je obarvanost približno taka, kot vztraja že kar nekaj časa, s tem, da se intenzivira na jugu Afrike in tudi v Južni Ameriki. Če pa pogledamo situacijo v Evropi, pa je, lahko rečemo, ta oblak temnih barv rahlo razpreden oziroma se tanjša in opazujemo v primerjavi z tedni 46-47, da je večinoma so lise svetlejše, kar pomeni število primerov upada. To nekako vidimo tudi na naslednjem podatku, kjer so se države dokaj dobro nekako uprle širjenju virusa in v zeleni barvi lahko vidite, koliko držav je uspelo v primerjavi 52. z 51. tednom znižati število primerov. Predvsem poudarjam, da se tukaj zelo dobro bori Madžarska, Bolgarija, Belgija in tako naprej, medtem ko vidimo precejšen porast v Veliki Britaniji, Irski, Malti, Norveški, Nizozemski in pa Latviji. Slovenija v tem zabeležki lahko opazimo minus 1,6% padec, kar se tiče primerjave. Glede primerov je bilo že povedano, kakšno je bilo stanje včeraj. Naj samo ponovim, torej 37% delež okuženih glede na PCR in pa 4,9% glede na delež okuženih glede na hitre teste. Tukaj bo seveda z včerajšnjim dnem, ki ga v tej sliki še ne najdemo, vzpon precejšen. Naj pa povem in tukaj pravzaprav poudarim, da se centri za anketiranje borijo s temi številkami še naprej, poskušamo resnično poklicati vsakogar, vendarle pa delamo pri tem večjem številu pozitivnih primerov po prioritetah, kar pomeni, da so starejše osebe tiste, ki jih najprej pokličemo in zato tukaj prosim za razumevanje vse tiste, ki klic epidemiologa ali študenta medicine dobijo nekoliko kasneje, ker pač te prioritete spoštujemo. In deleži pozitivnih testov, tukaj se vidi, da od 21.12. dalje, ko smo začeli z enakovrednim testiranjem z hitrimi testi po definiciji Evropskega centra za nadzor bolezni in tudi definiciji prijave v Sloveniji, se deleži spreminjajo. Sedaj bomo dodali še torej 5. z 37 in 5% deležem enega in drugega testa. Regijsko ni kakšnih bistvenih sprememb, pa vendarle primerjava z sliko, ki smo jo prikazali 20.12. oziroma pred prazniki, kaže, da je nekaj izboljšav oziroma nekaj regij izboljšalo svojo pozicijo in da tudi povprečje Slovenije se na ta način po drugi strani pa rahlo dvigne, kar pomeni, da regije, ki so nad povprečjem Slovenije, beležijo malo večji odstotek na 100.000 prebivalcev po statistični regiji. Glede na dnevno število potrjenih primerov za oskrbovance domov starejših občanov in pa ostalo prebivalstvo, tukaj se za to modro linijo vidi, da je število obolelih, število primerov med DSO oskrbovanci se zmanjšuje, dviguje pa se število med ostalim prebivalstvom. In če gremo po starostni skupini, naslednjega lepo prosim, se vidi v primerjavi, da je, to je delež na 100.000 prebivalcev glede na starostno skupino, se je v primerjavi z sliko, ki smo jo pokazali v decembru in kjer je bil delež največji v starostni skupini 85+, pa dvignil ta delež obolevnosti predvsem med mlajšimi, torej med 25 in 34 letom starosti, nekoliko pa manj med 45 in 54 glede na prejšnje situacijo. To pomeni, tudi v naslednji sliki bo jasno,
Namreč pri vsem anketiranju smo ugotovili in dobili podatke od ljudi, da so bile vzroki, najverjetnejši vzroki za prenos zasebna druženja in pa družinska srečanja. Torej, tukaj se že nekako nakazuje dvig števila primerov, predvsem zaradi zasebnih druženj in pa zaradi praznikov, ki so to pogojevala. In če pogledamo samo še tedensko in pa dnevno epidemiološko spremljanje umrlih, tudi tukaj je padec viden, čeprav opozarjam, da v tem kvadratku pomeni, da nimamo še vseh podatkov, da vse še ni zbrano in tudi ni prišlo. Nažalost je nekaj zabeleženih smrti tudi v nižjih starostnih oziroma pri mlajših osebah, pa vendarle ostaja delež največji med najstarejšo populacijo. V nadaljevanju pa je nacionalna koordinatorica programa za cepljenje Marta Grgič-Vitek predstavila številke glede pošiljk cepiv v Slovenijo. Zdaj, cepljenje v Sloveniji se je pričelo pred dobrimi 10 dnevi, uspešno pričelo, tako da zdaj trenutno se predvsem izvaja cepljenje zdravstvenih delavcev. In tukaj tole številko, ki jo vidite na temle slajdu, 33.150 odmerkov, to je celotna količina cepiva, ki jo je do zdaj prejela Slovenija. Zdaj, če gremo skozi te številke, kako je to bilo pač skozi teh 10 dni razporejeno, v soboto, prvi dan, ko smo prejeli prvo pošiljko cepiva, 9.750 odmerkov, razdeljeno med bolnišnice in to se pravi zdravstvene domove za cepljenje oskrbovancev domov za ostarele. In ti odmerki so bili praktično že prvi dan večina porabljeni. Potem je prišla druga pošiljka, ki je obsegala 6.825 odmerkov, še pred novim letom, 30.12. Tudi ta je bila pa razdeljena predvsem v bolnišnice za cepljenje zdravstvenih delavcev in sodelavcev in še nekaj za tiste oskrbovance DSO-jev ali pa zaposlene v DSO-jih, ki še niso bili cepljeni. Tretja pošiljka je prišla pa v tem tednu, to se pravi v ponedeljek, 4. In prejeli smo nadaljnjih 16.000 in nekaj odmerkov. Ti pa so bili oziroma bodo razdeljeni v tem tednu in to v zdravstvene domove in bolnišnice. Predvsem je to namenjeno za zdravstvene delavce in pa morda še za kakšne oskrbovance ali zaposlene v domovih za ostarele, ki še niso bili cepljeni. To se pravi, večina teh odmerkov je bila razdeljena, nekaj bo pa še v naslednjih dneh v tem tednu za dodatna naročila bolnišnic. Torej skupaj tistih 33.150 odmerkov, to je tista številka odmerkov, ki smo jih do zdaj v Sloveniji prejeli. Zdaj pa kako bo pa drug teden z razdeljevanjem cepiva, to se pravi 11. prejmemo še naslednjih 16.000 odmerkov in zaradi dodatnega izraženega interesa bodo ti odmerki namenjeni še delno tudi za cepljenje zdravstvenih delavcev in sodelavcev. To se pravi, tukaj bojo vključeni tudi koncesionarji, zasebniki, negovalci na domu, zobozdravniki, skratka vsi tisti, ki nekako še niso uspeli biti cepljeni. Drugače pa velik del te pošiljke namenjen, da se začne cepljenje starostnikov, to se pravi cepljenje oseb starih 80 let in več, in to za osebe, ki na cepljenje lahko pridejo v zdravstveni dom. Namreč problem je, da zaradi specifičnosti cepiva in omejenih količin se bodo ta cepljenja s cepivom tega proizvajalca izvajala izključno v cepilnih centrih, to se pravi v zdravstvenih domovih oziroma v bolnišnicah, kjer cepijo pa svoje zaposlene. Zdaj pa nove pošiljke cepiva bojo potem prihajale v naslednjih tednih, se pravi vsak ponedeljek nova pošiljka, tam okrog 16.000 odmerkov in to sledi pač tam nekje do konca marca, zaenkrat imamo podatke. No. Zdaj pa kako je pa s cepljenimi? Kot prej rečeno, število razdeljenih odmerkov je nekje okrog 30.000 od tistih 33.000, ki smo jih prejeli, te preostali bodo še v tem tednu razdeljeni. To, kar je pa naše poročilo o cepljenih osebah, ki so pač osebe, ki so bile poročane, da so bile cepljene v ta sistem ERCO, to se pravi elektronski register cepljenih oseb, pa je bilo do danes do 9. zjutraj 9.165. To je zdaj kar ena velika diskrepanca, skratka ti podatki malo počasneje prihajajo v ta sistem, kot bi si želeli.
ampak to je zdaj ta razlika, ki nastaja, no, da ne bo kakšnih dvomov. Skratka, mi imamo podatke o toliko cepljenih osebah. Zdaj ne vem, mogoče če še povem, glede neželenih učinkov, no, do zdaj je NIJZ prejel 3 prijave neželenih učinkov, v enem primeru je šlo za resen neželen učinek, o katerem ste že bili obveščeni in pač po protokolu to zdaj bo proučila strokovna skupina, ki je bila imenovana glede na to, za kakšen dogodek je šlo, z ustreznimi strokovnjaki in bo podala oceno glede morebitne vzročne povezanosti. Drug neželen učinek, ki smo ga prejeli, je bila urtikarija pri osebi, ki je bila cepljena, skratka, ne vem, je šlo se vseeno. Skratka, šlo je za urtikarijo, ki se je pojavila v 1 uri po cepljenju. Oseba je bila ustrezno obravnavana, dobila pač antihistaminik in se je to razrešilo mislim, da je bilo v 15 minutah potem to vse razrešeno. Potem je bil pa še en primer, ko je bila pa tudi oseba cepljena, dobila nekaj ur po cepljenju, jo je začela boleti nadlaht, to je ta običajen neželen učinek, ki se pojavlja. Naslednje jutro se je pojavil glavobol, driska, bruhanje, ampak to je tudi izvenelo v naslednjih 2 dneh, tako da se je stvar čisto umirila in gospa zdrava brez težav.